Živijo tukaj Metaž Tehno Zvezdja in tole je prenovljeni Volkswagen ID.3. S prenovo tega avta so malo pohitel, skoraj za eno leto. Prej so ga pripeljali na trg, kot so na začetku nameravali, ker je bilo pač pri starem kar dost pripomb kupcev oziroma potencialnih kupcev nad tem, kakšni so materiali in podobne stvari, kakšna je notranjost predvsem. Tako da ima ta avto zdaj malo dodelano in zunanjost in predvsem notranjost in pa infozabavni sistem, medtem ko je pa v osnovi v bistvu enak avto. Če gledamo zunaj, ni več tiste črne plastike tukaj gor na motornem pokrovu, pa tale odbijač je malo drugačen, tele reže pokončne, tako da ga malo naredi bolj taga konkretnega športnega, pa to pa nam da pravi, da se tudi tako odstrani, da zgleda malo daljši avto. Streha je vedno črna, so pa sicer tri nove barve pri tem avtu, tako da je pač nekaj vizualnih sprememb zunaj. V bistvu še najmanj iz zadnjega dela, če pogledamo, nam je zelo podoben, kot je bil prej. Večina teh sprememb je pa potem v notranjosti. Najhitrejši se vidi takole na pogled ta večji zaslon, osrednji, 12-palčni. Prihodno leto pride kot opcija še malo večji, sama oblika armature pa to je v bistvu zelo enaka, ampak so pa boljši materiali, tukaj recimo pa tamle na drugem koncu so pač boljše obloge, bolj taka mehko vse skupaj, ni trde plastike, pa recimo tukaj na vratih je tole ta naslon za roko je širši, lepo obložen in tako, tako da deluje pač stvar, bi rekel, malo bolj tako fino, malo bolj fajn. Sicer pa, kot pravim, je sama zasnova zelo enaka, tukaj noter recimo teli prostorčki za telefone odlagati, pa to enako. Škoda je, da niso zamenjali volana s takimi običajnimi titkami, še vedno ima tele na dotik. In mogoče niso najbolj všeč tukaj na tem srednjem zaslonu, je še vedno ta trak za temperaturo pa za glasnost nastavljati pač tole na dotik, to so pustili. Pa tukaj sta še vedno samo dve tipki za dvigovanje oziroma spuščanje stekel in potem je treba pritisniti tole rir za zadnja stekla, kar ne vem, ki so pač prihranili dve tipki. Sedeži so izboljšani recimo z več pene in tako. Tako da nekaj sprememb je v notranjosti, sicer pa je avto enak velik kot je bil. 2 mm je razlike po dolžini zaradi sprednjega odbijača, je tale zdaj krajši, to je pač zanemrljivo. Prostoren je čist zadost v resnic. Prtljažnika je še vedno 380 litrov in tukaj je dvojno dno, tako da lahko tole daš spodi, sicer tukaj ima zdaj precej neke šare noter, tako da tega niti ne morem narediti, ampak da se tole spustiti na nižji nivo, pa tole se da odpreti za kakšne daljše stvari prevažati. Takole, da nastane luknja. To je že dolgo časa poznamo pri Volkswagenih. Ena zanimivost oziroma posebnost je to, da če vzamete ID.3 z večjo baterijo, trenutno zdaj bo na voljo z dvema baterijama, je samo 4-sedežni, se pravi, je registriran za 4 ljudi. Prihodne leto potem prihaja tudi različica z večjo baterijo, ki bo 5-sedežna. Očitno morajo neke prilagoditve na podvozju in nečem še narediti. Sicer pa ta večja baterija ima 77 kWh zaloge, manjša 58, to je enako kot do zdaj. Naj bi prišla tudi kasneje, najprej v drugi polovici drugega leta, izvedba z manjšo 45 kW oziroma baterijo s 45 kW urami, ampak to še ni čist potrjeno. Ima pa v vsakem primeru avto 150 kW, 204 konje. Kasneje, tudi drugo leto, prihaja različica GTX z večjo baterijo,
ki pa ne bo tako kot pri ID4 ali pa ID5 z dvema motorjema, ampak z enim močnejšim, mislim, da 210 kW. Doseg je pa v bistvu po VLTP enak kot je bil od 426 do 546, se pravi z eno ali drugo baterijo, sta te dve številki. Toplotno črpalko je še vedno treba posebej dokupiti oziroma doplačati, približno 1000 evrov stane. Tudi enako velja, še zmeraj so v osnovni opremi jeklena platišča in za lita je treba doplačati približno 700 evrov. Je pa sicer malo več opreme, kot jo je bilo prej, recimo navigacija in še kakšne stvari so zdaj že v osnovni opremi. Z malo baterijo se stvar začne tam nekje pri 43 tisoč evrih, z večjo pri 49 tisoč, se pravi 6 tisoč evrov razlike. Ampak potem, če dodamo še te lita platišča, pa toplotno črpalko, pa mogoče še kakšno zadevo, smo hitro na tudi prtavali bateriji na približno 45 tisoč evrih, spoh recimo še barva in tako. Tako da, to je to o tem ID3. ID4 in ID5 bosta prenovo doživela prihodnje leto, pa kolikor smo izvedeli, pri Volkswagenu ne načrtujejo kakšnega modela še vmes med tem. Recimo, tukaj je kar nekaj velikostne razlike med temi avti, ampak ni v planu tudi nekakšen karavan ID3 ali kaj podobnega, tako da to je to, potem 2025 pa potem manjši ID2.